V današnji vrtinec postavljamo radovednost, ta je namreč osnovno vodilo mini univerze Filozofske fakultete v Mariboru, v katero se upisujejo že 9-letniki. No, kakšen je njen namen in kaj prinaša z mojimi gosti? Dobro jutro vsem trem. Najprej vprašanje za vas, dr. Natterer. Mini univerza Filozofske fakultete v Mariboru je prvo generacijo študentov upisala lani. Kakšen je njen namen? Moto MUF-a, mini uni filozofske, je radovednost je avtocesta do znanja. In to je v bistvu tisto, s čimer se mi ukvarjamo. Se pravi, mladi zainteresirani študenti prinesajo radovednost in mi potem to speljemo do tistega, kar je pač predvideno za tisto šolsko leto. Teme so zanimive, mogoče malo provokativne, vsekakor pa ciljane na tisto, kar je resen interes naših mini študentov. Pa vendarle znanstveno vse skupaj obarvano. Je, to je res. Predavatelji so znanstveniki, raziskovalci iz, ne samo iz Univerze v Mariboru, ampak iz tega širšega področja. Vseeno pa so teme, ki jih obdelajo, bom rekel, izredno življenjske in privezane na interes teh naših udeležencev in segajo od biokemijskih procesov zapakiranih v zanimiva predavanja, kot je recimo na kak način iz fižola nastane prdec, pa do metafizičnih tem, kot je kje so nebesa in kako se pride tja. Tako, če imate kakšno vprašanje v povezavi z MUF-om, če vas zanima, na kakšen način poteka tudi predavanje mladim, kako jim približajo takole znanost na njihov nivo, telefone v roke in pokličite telefonske številke, večkrat se boste izpisali tudi na vašem zaslonu. Marko, ti si študent MUF-a. Da. Je zanimivo in zakaj? Zanimivo je zelo zaradi tega, ker so predavanja različna, zanimiva in zelo dosti izvemo in se naučimo. Andrej je prej omenil, naprimer, zanimivo, kako iz fižola nastane prdec. Kaj je bilo tebi v lanski prvi sezoni MUF-a najbolj zanimivo predavanje? Zelo zanimivo mi je bilo predavanje gospoda Nattererja, kako moj dom je kartonska škatla. In zakaj med operacijo spimo in kdo pazi name, pa tudi zakaj nas učiteljice v šoli ne tepejo. To zadnje je bilo verjetno še posebej zanimivo, ne? Sicer pa marsikaj od tega odnesete tudi starši, verjetno, kljub temu, da na samih predavanjih niste prisotni. Res je. Na predavanjih nismo prisotni, zelo veliko pa zvemo po predavanjih. Imamo zelo velike debate, predvsem pot od MUF-a do doma se ponavlja v bistvu vse, kar so zvedeli, zvemo tudi večinoma mi. Ostane sicer nekaj še z njim, ampak veliko pa zvemo tudi mi. Verjetno je samo predavanje precej drugačno, kot so ga otroci navajeni v osnovni šoli. Konec koncev gre tudi za višje šolske predavatelje, univerzitetne predavatelje. Je izziv za nekoga, ki je navajen delati z praktično polnoletnimi, potem to znanje približati, celo predavanje narediti razumljivo nivoju 8+ letnika? To je ena zadeva, se pravi, na kak način eno stvar, ki ima neko, bom rekel, resno ozadje ali pa dejansko prinaša neko substanco, neko, pa ne bi rad rekel težo, ampak neko resno izhodišče iz sveta, ki nas obdaja. To je ena zadeva. Druga zadeva pa je, da se predavatelj, to je vse moja izkušnja, se mora pripraviti, ker tudi udeleženci se pripravijo. Imeli smo recimo udeležence, ki so temo naštudirali naprej, prišli na predavanje in postavljali vprašanja, ki so marsikaterega izkušenega predavatelja spravilo v zadrego. Mislim, v zadrego. Pač morajo v resnici pomisliti, zato ker je tudi vprašanje bilo resnično. Kar pomeni, da če udeleženci naredijo domačo nalogo, preden pride na predavanje, moramo tudi predavatelji narediti domačo nalogo, preden pridemo sami na predavanje. 2-krat mesečno so predavanja, Marko, ob petkih, popoldne. Je to naporno? Slišali smo, da se mnogi pripravite, tako kot pravi študenti, tudi na predavanja. Se pripravimo, ni pa niti hudo naporno, zaradi tega, ker dosti izvemo. Včasih ne vemo točno, kaj je kaj, zato doma pogledamo,
na internet, kaj pomeni. Je pa tudi zelo zanimivo in je super. Pa se naprimer ta znanja, ki jih osvojiš na MUF-u, da uporabiti v šoli? Zelo koristno. V rednem učenju? Zelo Na kakšen koristno. način? Naprimer, v šoli se učimo o vesolju, kaj. Imeli smo tudi predavanje, kako živijo zvezde, ja. In potem smo tudi tu nekaj znali in pri naslednji uri v šoli smo lahko povedali tudi kaj iz predavanja. Čez nekaj let boš pravi velik študent, bo zanimivo tudi takrat, meniš? Mojem bo. Zvedeli smo že, da dejansko starši veliko izveste. Kaj pa je bilo tista odločitev, da ste rekli, ja, pa bo šel Marko, pa bo šel Jernej, še vaš drug sin, v MUF? Kaj je prevagalo temu? Ja, v bistvu je bilo najprej vabilo preko maila. Smo dobili in najprej sem si prebrala teme. Potem smo te teme malo predebatirali doma z otrokoma in oba sta bila takoj navdušena. Pogledali smo malo pogoje, kdaj so predavanja in dejansko glede na to, da so od 5 do 3:45, pa potem še 15 minut za debato, včasih se je to razvilo tudi dalje. Ampak to je samo plus, to pomeni, da so otroci res uživali, pa imeli vprašanja. Se nam je poleg še drugih dejavnosti dejansko to izteklo in teme so bile izredno zanimive. In tudi lani, oziroma letos junija, na zaključku so nam predstavili nove teme in to sploh ni bilo vprašanje, ali gresta še, ali ne gresta. Tako da... Številne zanimive teme. Prej smo omenili, naprimer, kako iz fižola nastane prdec, pa življenje zvezd, zakaj nas v šoli učiteljice ne tepejo, zakaj rek ne pustimo pri miru, medvedova pižama za zimsko spanje, meni se je zdela zanimiva, ali živijo na travniku mačja ušesa. Poučil me je tudi Marko, da so mačja ušesa rastlina, ki raste na travniku. Kakšna rastlina? Zdaj nam bi to razjasnil še. Tu se pa točno ne spomnim, samo vem, da nam je gospod, ki je predaval, točno razložil, kakšna so, ampak rastejo samo na travnikih. Samo na travnikih? Takšnih negnojenih, čisto naravno? Ja. Dobro, bomo pogledali na internet, tam bomo tudi to zvedeli. Ali pa pridete v MUF. Ali pa pridemo na MUF, tako. Kakšno je zanimanje dejansko? Lani prvo leto pa smo videli, da so bile predavalnice polne. Ja, zanimanje je izredno veliko, ne bi rad rekel strašno, ker še vedno so naša vrata odprta. Ampak je res, mariborske predavalnice tam po 100 ljudi sprejmejo nabito polne. Tudi v Ljubljani je bil odziv dokaj velik. Letos odpiramo program v Celju in Slovenj Gradcu. Ravno to se nam mislil vprašati, ni samo v Mariboru, tudi v drugih mestih. Kakšno je zanimanje tam? To recimo že potem neka tradicija, po enem letu marsikaj se razve, otroci se verjetno tudi med sabo pogovarjate, tisti, ki hodite na MUF, poveste svojim sošolcem. Kako je na drugih koncih? Ja, v Ljubljani je zanimanje izredno, in v Mariboru tudi seveda. Ampak tu je potrebno poudariti, da ta stvar že ima to enoletno rutino oziroma se že obrača. Medtem ko v Celju in Slovenj Gradcu je zanimanje mogoče malenkost manj, predvsem zato, ker se pač odpira na novo vsa zadeva in glede na to, da je naša najboljša promocija ravno ta od ust do ust naših udeležencev, je pač potrebno še malo počakati. Kakšno je zanimanje med predavatelji? To je dejansko nek drugačen izziv, kot so ga navajeni pri svojem vsakdanjem delu študenti. Lani, ko smo zbirali ideje za predavanja in iskali predavatelji, so bili eni mogoče malo skeptični. Kaj pa jaz vem? Je bil tudi, mislim, že na tej ravni izziv. Ampak potem, ko je stvar stekla, se pravi, smo razširili ta nabor predavateljev in tem, ki jih pokrivajo za vsaj skoraj dvakrat. Se pravi, imamo MUF 1, ki je namenjen udeležencem od 3. do 6. razreda, MUF 2 od 7. do 9. in potem je še medgeneracijska delavnica, ki je namenjena, se pravi, tem osnovnošolcem in dedkom, babicam, tetam in drugim, ki imajo status upokojenca in jih te teme zanima in bi seveda radi sodelovali s temi svojimi mlajšimi partnerji. Ta teden že začne nova sezona. Marko, si že kaj brskal po internetu, katero predavanje ti je najbolj ostalo v spominu, da
komaj čakaš na njega? Komaj čakam na vsa predavanja, ampak za najboljša predavanja pa še nimam izbire. To se lahko odločim komaj po predavanju. Pa potem, ko naprimer tik preden zveš ali pa ko se malo že pogovarjate. Ja, naslovi so tudi zanimivi, ne? Ampak marsikaj tudi skrivajo, ne? Obveznost za starše dodatna, ampak ob začetku šolskega leta verjetno se tudi na to pripravite, da bo treba ugrizniti skupaj z otroci. Ja, pa ni tako hudo. Otroci v bistvu so tudi zdaj toliko veliki, da jih ni treba ravno voziti do fakultete, dejansko avtobusne povezave so. Važno je samo, da, točno tako, važno je, da so za to, da jih zanima, pa volja mora biti. Tako, in te ne zmanjka. Vsekakor move.si je spletni portal, na katerem najdemo vse od A do Ž tudi v novi sezoni in tudi o izkušnjah iz pretekle. Uspešno še naprej pri MUF-u, pri šoli in MUF študiju in seveda vam pri starševstvu. To je ena najtežjih nalog konec koncev dan danes. Hvala lepa.